Lepo pozdravljeni. Na Gospodarski zbornici Slovenije v svojih ocenah ne delimo optimizma, ki ga lahko srečujete v določenih političnih krogih. Res je, da imamo možnosti za pozitivno gospodarsko rast, vendar bo ta dosežena na račun izvoznega gospodarstva, medtem ko bo ves del gospodarstva, ki je pretežno vezan na domači trg, beležil ne samo težje pogoje poslovanja, ampak tudi negativen rezultat poslovanja. Imamo izjemno nelikvidnost, insolventnost, plačilno nedisciplino, imamo pomanjkanje naročil, težko pridemo do likvidnostnih sredstev, razmere v bančnem sektorju so precej zamegljene in tudi nejasne in vse skupaj torej zmanjšuje optimizem v gospodarstvu. Če k temu dodamo še dobrih 115 tisoč brezposelnih v Sloveniji, izrazito blokado novega zaposlovanja v gospodarskem sektorju in težave, ki grozijo svetovnemu gospodarstvu zaradi razraščanja nestabilnosti v določenih delih sveta, tudi teh vremenskih in podnebnih sprememb, vse skupaj torej kliče po aktivnejši razvojno-industrijski politiki v tej državi. Zaradi tega tudi upravičeno Tajda opozorila, da mi ves čas na podlagi tekočih analiz že nekaj let državi predlagamo določene ukrepe za zmanjšanje težav ali pa celo za izboljšanje pogojev in ključno oceno, ki jo imamo, je, da država na vse skupaj reagira prepočasi. Strinjajo se z nami, da so razmere v gradbeništvu težke, strinjajo se z nami, da razmere v gradbeništvu posegajo še v 11 drugih dejavnosti, strinjajo se z nami, da je trg delovne sile rigiden in da je tudi pomemben razlog za premajhno in prepočasno odpiranje novih delovnih mest. Strinjajo se z nami, da je javni sektor prevelik, da je v javnem sektorju preveč zaposlenih. Skratka, vsem se strinjamo, zgodi se pa nič. In do sedaj se je zgodilo predvsem to, da je vlada, kljub temu, da sindikati tega v tem trenutku nočejo priznati in razumeti, bila uspešna predvsem pri blaženju socialnih posledic krize, od zakona o minimalni plači, do delovnopravne zakonodaje, ki ostaja še vedno neke vrste privilegirana pravica že zaposlenih, medtem ko mladi predvsem in brezposelni ostajajo pred zaprtimi vrati, za samo večjo konkurenčnost gospodarstva, za izboljšanje vseh teh težav, ki sem jih navedel, pa vlada ni poiskala ustreznih mehanizmov. Zato tudi naše opozorilo in tudi namen današnje novinarske konference, da potrebujemo hitrejše, učinkovitejše in eksplicitnejše ukrepanje, ki ga bo moč operacionalizirati s posameznimi ukrepi, ki bodo merljivi. Vlada sprejme določene ukrepe, vendar jih ne merimo, ali so dali določene rezultate, koliko so pomagali k ustvarjanju novih delovnih mest, k nekim novim pozitivnim premikom. Da ne bom samo kritičen, zelo pozdravljamo včerajšnjo odpiranje in potem tudi podelitev sredstev za razvojne centre, ki bodo povezali tako gospodarstvo kot raziskovalno sfero in ta sredstva bodo ne samo pripomogla k razvoju v teh podjetjih, ampak bodo prav gotovo z prihodom na slovenski trg omogočila, da se bo tudi likvidnostni šok v Sloveniji zmanjšal. Žal pa je takih primerov premalo in projekti, tudi črpanja evropskih sredstev, so prepočasni, da bi lahko aktivneje odigrali vlogo nekega stabilizatorja oziroma blažilca krize v finančnem sektorju slovenskega gospodarstva.